Pogodba prinaša več gotovosti za 180 zaposlenih in je dokaz za uspešno izvedeno prestrukturiranje podjetja, sicer pa je to že osmi kempinski, ki ga opremljajo, je dejal direktor Stilesa Aleksander Polovič. Tako velik projekt zahteva zelo veliko razvoja, vzdolčne sobe in tako naprej. Seveda, obseg posla je 10 milijonov evrov in za nas pomeni celoletno lansko realizacijo. Opremljanje hotelov najvišjega cenovnega razreda predstavlja 95% njihovega programa, serijsko pohištvo le še 5%. Trenutno izvajamo zelo velik projekt na Dunaju. Zaključili smo lani Ritz-Carlton v Kazahstanu, sodelujemo z Sheratonom, Hilton. Tukaj je še kar nekaj drugih zelo pomembnih, kot so tudi Marriott, Capella in podobno. Hotel Kempinski v Minsku je trenutno največji projekt slovenskega gradbeništva, je povedal direktor Rika Janez Škrabec. V ta projekt smo vključili vrsto slovenskih podjetij, lahko naštejem poleg Stilesa še Marmohotavle, Klimopetek in Eurolux. Hotel naj bi začel delovati do konca leta. Lahko rečem, da bomo s tem pridobili zelo dobro referenco, ker gre za elitno lokacijo, gre za, lahko bi rekel, kar za spomenik arhitekturi. Projekt v Minsku je vreden 150 milijonov evrov. Škrabec nima strahov glede izpolnjevanja obveznosti naročnika. Belorusija, da vam povem, in tudi naše izkušnje z postsovjetskim prostranstvom so samo pozitivne. Nam ni ostalo doslej niti eno podjetje še nič dolžno na tem trgu. Lahko pa rečem, da marsikatero zahodno podjetje pa nam je že ostalo dolžno. Stiles in Riko sta se s pismom o nameri zavezala k dolgoročnemu sodelovanju pri opremljanju hotelov.